Zdravo, a se mogoče sprašuješ, kako prijeti akord G na ukulelejo oziroma kako si lahko olajšaš ta prijem, potem si na pravem mestu. In sicer, G akord po vseh ukulele pravilih prijmemo tako. Na tretjo struno, torej prva, druga, tretja, četrta, ja, na tretjo struno prijmemo za kazalce, na drugo polje. Na prvo struno prijmemo za sredincem, na drugo polje. In na drugo struno prijmemo za prstancem, na tretje polje. Ja? In ponavadi vsak drži ta akord tako. Ja? Veliko lažje je, če daš komolec stran od telesa. Ja? In za pestje tudi obrneš malo bolj na levo. In tada! Je veliko lažje prijeti akord G. Ja, če pa imaš težave z prehodi, naprimer zelo pogost prehod je iz C v G. Ja, pa poglejmo. Ja, zelo pomembno je, da greš najprej s tema dvema prstoma. Ja, vedno smo s prsti blizu. Pol. Vedno smo blizu. Pol. Tudi, ko igramo C, ne igramo tako. Ja? Ampak smo blizu. In imaš ta dva prsta že pripravljena, da skočita na ta dva polja in potem tega prestaviš sem. Tako da najprej vadiš, da ta dva prideta pravočasno tu in potem lahko tega zraven dodaš. Ne bo nič grozno narobe. Ja? Torej. Ja, če pa ti ni problem prijemati bareje, pa seveda lahko G akord tudi primeš z barejem. In sicer s kazalcem primeš prve tri strune, z sredincem, pa greš na tretje polje druge strune. Ja, če pa nimaš tako dovolj moči, pa lahko celo ta prst daš tu preko in s tem primeš tukaj. Ja? Vadi doma, pa se vidimo naslednjič. Čao! Vabim te, da se mi pridružiš na odkrivanju ukulele sveta na mojem YouTube kanalu Ukulele No Stress, hkrati pa me najdeš pod istim imenom na Facebooku in Instagramu.